V prvi februarski oddaji je čas tudi za spletke. Sara, živjo. Povej, katera družbena omrežja naši gledalci najbolj spremljajo? Živjo. Jaz bi rekla, da kar vsa. O zmagovalcu Eme smo danes že poročali in tudi na našem TikToku ste se množično odzvali na to novičko. Veliko komentarjev smo prejeli še ob novici o grožnji z bombo. Ta prispevek je bil najbolj gledan na našem YouTubu. Sem pa prebrala in slišala, da lahko menda pri ustvarjanju in pošiljanju tovrstnih lažnivih groženj pomaga tudi umetna inteligenca. A to drži? Res je, Klara. V Infodromu smo že poročali o rabi umetne inteligence, ki ima številne dobre plati, a prinaša tudi pasti. O njih se boste gotovo pogovarjali naslednji teden v šoli, saj je tej temi namenjen letošnji dan varne rabe interneta. To pa ni edini pomemben datum tega meseca. Tisti z metuljčki v trebuhu boste za Valentinovo zagotovo poslali kakšno sporočilce. Ja, pa upam, da to sporočilce ne bo napisano z umetno inteligenco, ampak iz srca. Vse o spletnem osvajanju so mi zaupali učenci iz osnovne šole Lavrica. Danes se skoraj 25% najstniških parov spozna prek interneta. To je skoraj vsak četrti par. Kar precej, če me vprašaš? Prek interneta se začneš pogovarjati, zato ker je lažje spoznavati tako ljudi, naprimer Snapchat, ker lahko samo pač dodaš in je tudi manj narodno. Tudi včasih. Sem že, ja. Ne, nisem. Ja, nekajkrat sem, ja. V živo se pa začneš pogovarjati, ko veš, da je to prava oseba, ki si že nekaj časa na vezi s to osebo in pol se lahko dobiš. Največ prek Snapchata, Instagrama, TikToka nekateri. Večinoma Instagram. Ponavadi Snapchat. Največ Snapchat, počasih tudi Insta. Rada imam, da mi pošljajo dolga sporočila, da se pogovarjajo z mano in da me ne sam da ne napišejo sam adijo, rabim iti. Jaz ne maram, če mi pošljajo zelo kratka sporočila, da ne morem dojeti, kaj probajo povedati. Tudi ni mi zelo všeč, če pišejo preveč o sebi, da tudi kaj vprašajo, kaj je kaj z mano, pa kaj se mi je kaj v dnevu zgodilo. Ampak tudi včasih je dobro, da kaj o sebi pišejo. Ker če imaš nekoga rad, te zanima, kakšen je imel dan ali pa kaj tazga. Infodromovci, pozor! Čeprav je spletno flirtanje nekaj vsakdanjega, morate biti vseeno pozorni na nekatere stvari. Ponovimo jih. Meni se ne zdi pameten, da vsiljuješ pogovor, če drugi osebi ni do tega. Nikoli ne teži drugim, da ti pošiljajo intimne fotografije, ker to res ni kul. Pa tudi sami jih ne smemo pošiljati, ne glede na to, a vemo, ali je na drugi strani neznanec ali nekdo, ki ga že poznamo. Ko se z osebo prvič dobivaš v živo, stori to na javnem kraju ali s sabo pripelji prijatelja. Nikoli ne veš, kdo je na drugi strani. Pecaj po pameti!